Dobar dan in lep jesenski pozdrav v naših štirih tačkah. Danes vas najprej vabim na Sinji vrh, kjer so se v čudoviti naravi zbrali ljubitelji belih švicarskih ovčarjev. Sem jih vsako leto povabil vzrediteljica te pasme Damjana Jugovic. Damjana, pozdravljeni. Pozdravljeni. Ste priznana vzrediteljica belih švicarskih ovčarjev. Mogoče za začetek poveva nekaj o sami pasmi. To je čudovita pasma, izvira iz nemškega ovčarja, tako na kratko. Rešili so jo Američani, prvi je bil registriran v Švici, zato se imenujejo švicarski ovčarji. Naznani ste tudi potem, da za lastnike svojih mladičev vsakič pripravite posebno druženje. Zakaj se vam zdi to pomembno? To se mi zdi še posebej pomembno. Mislim, da bi to mogel početi vsak zreditelj, ker socializacija v prvem letu starosti za pse je najbolj pomembna. In takrat največ naredimo z druženji, z raznimi srečanji, kjer se pogovarjamo o raznih napakah, ki jih pač ne znamo sami odpraviti in si pomagamo med sabo. No, danes je srečanje tukaj na Sinjem vrhu. Zakaj prav tukaj? Tukaj na Sinjem vrhu smo zopet zato, ker pač tukaj imajo našo psičko Primadono. Ona je kraljica Sinjega vrha. Poleg tega nas vedno lepo pogostijo. Krasno, hrana je čudovita, vse delajo naravno, vse je njihovo domače. Vedno smo dobrodošli, s tem, da imajo tudi sobe, kjer so psi dobrodošli. No, baje se v kratkem obeta tudi tukaj kamp, lahko kaj več o tem? Ja, v prvi vrsti smo danes zaradi tega tudi tukaj. Mi, kadar prirejamo druženja, se pač radi tudi nekje otaborimo, kampiramo, povabimo razne inštruktorje, imamo druženja in tukaj na Sinjem vrhu se bo spomladi začelo izvajati kampiranje in to bo res čudovito. Ja, to je res odlična novica, sploh za tiste, ki radi preživijo prosti čas v naravi. Če se vrneva na vašo ljubezen, torej belim švicarskim ovčarjem, prej ste mi zaupali, da pričakujete tudi naraščaj, da spet novo leglo, je res? Tako je. Kar nekaj ljudi že čaka na naše mladičke, ker pač skrbno zbiram lastnike, se jim posvečam, sem jim 24 ur na dan vedno na razpolago, pomagam tudi mladičkom iz drugih legel. Zato smo se odločili, da zdaj bomo pač po zimi zopet parili, da bojo spomladi novi mladički. No in kakšna pa mora biti vzgoja teh psov? Prvi vrsti, predno pariš, moraš biti pozoren na to, da najdeš zdravega plemenjaka. Kar pomeni, ne pomeni, da če je plemenjak uspešen na razstavah, da je tudi zdrav. To ni res. Vsi velikokrat ljudje pozabijo pogledati, kdo so starši, kakšne zdravstvene rezultate imajo. To je zelo pomembno in zato je treba skrbno načrtovati to leglo, da ima zdravo leglo, da je pač vse tako, kot mora biti. Ja. Rido, najlepša hvala. Damjana pa je na srečanje povabila tudi Tjašo Kovač. Tjaša, pozdravljeni. Jojo. Na čem temelji tvoja šola? Moja šola temelji predvsem temu, da se držim naravne vzgoje. Se pravi, to pomeni, kakršno je imela mama od psov od samega začetka. Pomeni, da psu zagotavljamo veliko gibanja, se pravi, ima redne sprehode in ga damo v pozicijo sledenja zmeri. Potem, da mu postavljamo pravila meje in omejitve in pa seveda veliko naklonjenosti.
No, kakšno tehniko uporabljaš pri vzgoji, preuzgoji psov? Mi se držimo predvsem vzgoje, se pravi vzgoje, in dajem velik poudarek med razliko med vzgojo in med samim treniranjem. Vzgoja pomeni, da je pes navajen na vse življenjske situacije, ki pridejo. Trening pa pomeni, da je točno določena lokacija, točno določene situacije se ponavljajo in na tem vadimo. In vzgoj je samo to, da se prilagaja na vse stvari. A ne? No, pes je pri tem lahko vključen tudi v energijsko terapijo. Kakšna pa je to, kako to zgleda? Pri nas je seveda pes seveda v to vključen, seveda če želi lastnik. Ta energijska terapija temelji na kvantnih metodah, ki jih izvaja moj brat. Dela se torijsko polje in na dolgi rok se lahko v psu začnejo spreminjati nevronske poti, deluje pa ravno tako na ljudeh in izvaja tako na lastnikih kot na psih te terapije. No, v Sloveniji izvajaš pack walke oziroma krdelne socializacije, kako pa to poteka? To poteka tako, da zmeri se dobimo na lokaciji in na začetku naredimo določene vaje, kjer se psi med sabo spoznajo, da se energije lepo utečejo, na začetku naredimo tudi vedno meditacijo. Potem pa gremo prvo na sprehod, kjer se psi prvo povežejo s svojimi lastniki in jih začnemo združevati v krdelo. Občasno notri vključen tudi pse z različnimi vedenjskimi težavami, od prestrašenosti, agresije in reaktivnosti. In ker so že te psi toliko uravnovešeni in samozavisni, pomagajo tem psom premagovati vedenjske težave. Našolala si se v tujini pri Cezar Milanu. Zakaj? Cezar Milan mi je bil od nekdaj že vzor, ker njegova metoda temelji na naravnem in on se je učil iz narave. Od mehnega je bil na kmetiji in je lahko skozi opazoval različne živali. Ne samo pse, ampak tudi ovce, krave in nekako jaz bolj temu zaupam, ker je resnično. Vse, karkoli je samo napisano, mi ne daje dovolj velike teže. Tjaša, hvala in uspeh. Hvala vam.